Živijo otroci! Danes je z nami gospod minister za šolstvo. No, otroci, pokažimo gospodu ministru, kaj smo se naučili skozi to šolsko leto. Da je trava cool. Ti, a je policijski avto moder, pa ima bele črte, a je bel, pa ima modre črte. Da so policaji pedri. Noge narazen, noge narazen. Da vidim, kva imaš? A imaš pištola? To pa je pištola. Da lahko človek brez nome šla. Pogledaj, staneta. Človek nema obe noge, pa ga slišiš, da se pritožuje. Ne, ne slišiš ga, zato ker je gluhonjem, a ves lako blental. Da idioti delajo na centrali. Hitro mi pomagajte, jaz tukaj mi koj majta kuri, vse mi kuri, hitro mi pomagajte. Za reševanje psov pritisnite 1. Za reševanje mačk pritisnite 2. Za intimni pogovor pritisnite 3. Da je drkanje zdravo. Po parih dneh sem se jim pridružil in si ga začel drkati. Drkam jaz 1 dan, 2 dni, 3 dni, nekar vidim, da to nam kamor ne pelje. Ej, alo! A lahko malo ta jebeni fikus umakneš? Daj, mamiki, ekstra smol. Blagajna 17, kateri kondomi pa? Branka, tisti ta najcenejši, ekstra smol. Hvala. Daj, je fafa zakon. Ups, jaz sem pa se pogotela, je to v redu. Da so pedri že pedri od rojstva. Hello, YMCA. Kaj to? Stran, ne. Stran, noče več v življenju tega videti. Stran, pelte. Pa roza zapisnica za me, prosim. Da če fuli niso na skoke. To je vaša prva tekma. Je to kamera? Je bote dan kamera za mene prišla. Zdravo, cel vlog 4G. Ja, mali, tu se sakraš. Ti se zajebavaš iz mene, zajebavaš. Stop, no, dozbo, otroci, a ste fukneni, a kva si upa naš gospod minister mislil nas? Jebi ga zver, internet. Mamicu vam.